Moje roke vsako leto držijo volanske obroče okrog 200 različnih avtomobilov. Dragih, cenejših, velikih in okornih, ali pa majhnih, pa udobnih, športnih, nekateri so celo brutalno hitri. Ampak skoraj vsako leto je z mano tudi en avtomobil, ki ni hiter, ni prostoren, tudi ni posebej drag, pa se za njegove ključe v uredništvu borimo vsi. Letos sem zmagal jaz. Mazda MX-5 je najbolje prodajen roadster vseh časov, ampak to najbrž že veste. V tej zadnji generaciji so jo lani malenkost prenovili, ampak so spremembe toliko zanemarljivo majhne, da jih že Anže lani ni posebej omenjal, pa se je rajši zapeljal čez en hud cestni prelaz in seveda pozabil narediti posnetke, ker je toliko živo. Po svoje je težko razložiti, zakaj je ta avto toliko fenomenalen, če mislite, da je vse v moči, ker s konjenico se tudi ne more pohvaliti. Ima samo 132 konjev, torej manj kot 100 kW, pa je tudi to dovolj. Ampak znam razložiti, v čem je finta tega avta, ker je toliko majhen, lahkoten in okreten, ponuja tiste prvinske občutke med vožnjo, ki jih danes ne ponuja skoraj noben drug avtomobil več. To je kot malo bolj udoben gokart za cesto, ko minimalno premaknem volan, gre avto tja, ko pritisnem plin, se motor takoj odzove, ko zaviram, vem, da se bom ustavil in ko zavijem, vem, da bo šlo. Seveda MX-5 ni avto za dirkanje po alpskih prelazih, za kaj takšnega je boljši Alpine A110, s tem pa boste uživali. Lahko v dinamični vožnji, lahko pa tudi v umirjeni vožnji z vetrom v laseh, če jih imate. Anže ne ve, kaj je to, ker jih nima. Ampak tako lahkotnega avta praktično ni več med novimi, zato je še vedno najboljši na svetu. Križanci, kaj je že to? Ja, križancev med avtomobili v našem uredništvu res nimamo posebej radi, sem pa našel en motoristični križanec, ki je pa naravnost fantastičen. Očitno sem zdaj že v tistih letih, ko me malo baše kriza srednjih let in je treba pokazati še kakšen motor, ampak vem, da nisem edini. Evo, že naš Matej je na enakem, ker je zdaj postal motorist. Tole je Honda XADV 750, skuter oziroma motor v obliki skuterja, ki je en tak super motoristični multipraktik, zato so jih pri Hondi prodali že več kot 76 000. Edino to se mi ne zdi mogoče fair, da sem na tega namestil 3 kovčke, ker imam tukaj pod sedežem dovolj prostora za čelado, skupna prostorina teh 3 je pa najbrž večja kot pa meri prtljažnik v Matejevi Mazdi. Ja, ti ne moreš peljati pa to, ja. Tole je v bistvu super stroj za vse tiste, ki bi imeli motor, ampak ga prav zares ne bi imeli, recimo mene. Nočem predstavljati in če mi je ročni menjalnik v avtu, kot je Mazda MX-5 zakon in v bistvu nujen, na motorju oziroma na skuterju, tega nočem početi sam. Tukaj imam dvosklopčni samodejni menjalnik, ki v bistvu vse naredi namesto mene. In to je tudi motor za vse tiste, ki nočete neudobno sedeti, se držati nekam naprej ali pa imeti slabo vetrno zaščito. Ta obvlada vse in ker je tudi malo bolj terensko robusten, je primeren še za kakšen makadam, vse oznaka XADV pomeni, da je adventure, čeprav prav zares ni tako kot ta hudi adventure motocikli. In podobno kot Mazda, tudi ta ne poka od moči, sta si pa motorja karakterno totalno različna. V Mazdi se motor rad vrti in takrat zadiha s polnimi pljuči, tole je pa bencinski motor s karakterjem dizelskega. Kup navora že pri nizkih vrtljajih, skupaj malo manj kot 60 konjičkov in preden rečete lastniki cestakov, mojih ima 150, zgrešili ste bistvo. Takšen XADV do 100 pospešil v okrog 5 sekundah, kar pomeni, da vsekakor ni počasen, ponuja pa kup navora vedno in povsod in je krasen za kruzanje. Ja, zdajle v 6, ni panike. Torej, zakaj ti kažeš motor v mojem testu Mazde? Lej, če se je na računu nabral neki evro in bi rad imel stroj za uživanje, so alternative tudi na 2 kolesih. Ni jih ful velik, so pa, sam to sem hotel reči. Daj mi to zdaj zaprobati. Ja, imaš čelado? Ne, valjda imaš kakšno klenot v teh 5 kufrih, ne? V bistvu sploh ne vem, nisem niti odprl še. Veš, kaj sem res pozabil, ne? Kapo, pa imam spet cel žgan tlele.
Ja, lahko ti posodim čelado, pa grem jaz kaj na kavo. Daj, da posnamem. Ja.